Izvolite, predsednik. Spoštovane kolegice, kolegi, poslanke, poslanci, novinarke, novinarji. Danes sem malo na slabem glasu, kot slišite, ne. Sem se včeraj preveč drl, ampak je bilo vredno. Tako da se bom še kdaj, upam, da v kratkem. V resnici, zdaj mi je Marcel malo razbil mislima, sem mu hitro zbral. Ko sem pred, zdaj je že 9 mesecev nazaj, so me spraševali, zakaj bi se jaz podal v politiko. To je bilo vprašanje, aha, zakaj greste v politiko, greste iz maščevanja, greste iz ne vem česa. In takrat sem rekel, da ne, če se bom podal v politiko, se bom podal v politiko zato, ker si želim, da bi bila politična kultura v Sloveniji drugačna. Ker sem jo takrat ocenil, da je preveč toksična, zato da bi lahko bila koristna za ljudi. Želel sem si, takrat že, da bi se lahko politika vedno spoštljivo pogovarjala in se hecala, tudi sama iz sebe. Včasih tudi o kakšni resni temi. Itak, da nihče ni verjel, še posebej ne novinarji, da se zaradi tega podajam. Vprašali so me, kako boste to dosegli, da bo politična kultura drugačna. In sem ves čas ponavljal isto. In to je bilo spoštljivost v dialogu. Spoštljivost, spoštljivost, spoštljivost. In glej zlomka, danes po 100 dneh vlade imamo kaj? Rekordno zaupanje ljudi. Sej zato, ker smo sposobni in delamo trdo, ja. Ampak ne. Jaz nisem prepričan, da ga imamo zaradi tega, ker smo spremenili politično kulturo. Ker smo ljudem pokazali, da se da delati drugače. Ne samo boljše, drugače. Kar pomeni, ne rabimo krehati ljudi, ne rabimo razkola vnašati, ne rabimo ustvarjati kriz tam, kjer jih ni. In predvsem ne rabimo res postavljati politike nad ljudi. In ravno ta spoštljivost je zame temelj in ključni dosežek teh 100 dni. Je nematerialen, ga je težko vrednotiti, razen v anketah. Tam ga je pa videti. Zaradi spoštljivosti. Tako da, če se tega zavedamo, se zavedamo tudi tega, da bomo tako tudi nadaljevali. In zato sem vam tudi vsem vam, ker to ni stvar ene osebe, hvaležen in se vam zahvaljujem, ker ste tudi vi vsi, ki ste danes tle z nami, to spoštljivost zahrabili. Dobro, eni se še privajate, ok. Ampak v resnici ste vsi zahrabili kot način delovanja, tudi če imamo različne poglede. Pa logično, da jih imamo. Ne more biti drugače, kot da bi ne bi imeli različne. Vse različnost nas dejansko bogati. Ampak spoštljivost kot tisti antipod temu, kar smo videli prej. In jaz mislim, da je to pravi odgovor tudi na vsa ta dogajanja v naši soseščini in pravi odgovor na tisto, kar nam prinašajo vse krize. V teh 100 dneh smo imeli seveda, kot ste prej slišali, kar nekaj dela, ampak v resnici smo se pripravljali. In tega nismo skrivali. Pripravljali smo se na to, kar prihaja zdaj jeseni. Maksimalno je bil naš cilj, da smo pripravljeni. Zdaj smo. Zdaj smo pripravljeni, tako ko so bili, in zdaj se pa ne moram upreti, ko sem včeraj na tekmi, tako ko so naši košarkaši pripravljeni, ko so šli na evropsko prvenstvo, tako ko so naši odbojkari pripravljeni, ki so šli na svetovno prvenstvo. In zmagujejo. In jaz si tudi želim, da bomo se od njih nekaj naučili. Poleg spoštljivosti. In to je, da zmaguješ takrat, ko delaš skupaj. V nobenem ekipnem športu in politika je ekipni šport. Ne zmaga noben posameznik. Ok, če imaš Luka Dončiča, pomaga. Ampak ok, tudi on rabi počivati vsaj minuto. Zmagujejo vedno ekipe. In ta ekipa je tista, ki lahko zmaguje vnaprej. Takrat, ko bo enotna, takrat, ko bo motivirana. In ena od stvari, ki je bila včeraj zelo, vsaj meni, povedna, je, kdaj so se naši povezali? Ne na začetku prvega niza, ko niso vedeli, da je nasprotnik močen. Ko so jih pa Ukrajinci fajn nabrisali v prvem nizu, takrat so pa naši pokazali tisto srce. En kolektivni duh. Ko priješ do močnega nasprotnika, takrat si kot ekipa v resnici najbolj motiviran. Jaz verjamem, da naša ekipa je najbolj motivirana ravno s tem, z močnimi nasprotniki. In ne, če kdo pomisli zdaj na Janeza Janšo, pa ne, zdaj jaz, nope. Naš nasprotnik, še manj sovražnik, ni opozicija. Naš nasprotnik so podnebne spremembe in požari. In zato bomo spremenili sistem zračne obrambe pred požari. In zato bomo nagradili gasilce, ki pri tem nesebično pomagajo. Naš nasprotnik je suša.
Zato bomo povezali naš vodovodni sistem, zato da bo odporen na suše. Zato bomo vzpostavili namakalne sisteme, da bomo bolj kmetijstvo, da bo kmetijstvo bolj odporno na suše. Naš nasprotnik in sovražnik je inflacija. Zato bomo naslovili pomoč najranljivejšim, zato bomo naslovili ukrepe, ko bomo obrzdali cene hrane in energentov, da bomo navedeli vojno inflaciji. Naš sovražnik je energetska draginja, ker je to generator inflacije na eni strani in hkrati v tem trenutku dejansko največja nevarnost za celo Evropo, celo gospodarstvo Evrope. Če bo Evropa vstopila v recesijo, bo izključno zaradi energetske krize, ki se je začela že pred Ukrajino, nadaljevala z Ukrajino in danes dobiva neslutene razsežnosti. In zato mi napovedujemo njej vojno, skupaj z opozicijo. Naš sovražnik je korupcija v zdravstvu. Zato bomo s sistemom spremljanja, kdo kaj dela, kje dela, koliko naredi in kako naredi, napovedali vojno korupcijo v zdravstvu. Profesionalen nadzor nad upravljanjem zdravstva je ključ za to. Naš sovražnik je COVID, virus. Ampak z njim se bomo borili tako, kot odprta družba. Ker se ga ne bojimo. Ker smo močnejši od njega. Ščitili bomo najranljivejše in hkrati se z njim soočili oči v oči. In naš sovražnik je sovražni govor. In tudi sovražnemu govoru bomo napovedali vojno in ga izgnali iz države. Zaradi tega, ker želimo živeti v državi, kjer smo si vsi, dejansko ne samo, da nam je sosed nejak, ampak da smo si tudi mi, brat, brat, sestra, sestra. Ker se spoštujemo. In ker želimo živeti v državi, kjer se bomo vsi spoštovali, tudi če se razlikujemo. Ker je to v resnici najpomembno. In zato še enkrat hvala za vse opravljeno delo. In če želite moj poziv, da združimo moči, tudi za naslednjih 3, 4, 6, 7, 10, nima veze. Zavedno, zato da se bomo borili za en sam cilj. In to je za blaginjo vseh državljank in državljanov. Za Slovenijo.